Smo na pomolu svetega Karla, ki ima ime po isto imeni avstrijski vojaški ladji, ki se je tukaj potopila in je v temelju pomola. No, na območju od pomola do starega pristanišča je prvo tržaško letališče in sicer tukaj so hidroplani družbe Kozolič leta 1926 povezali Trst z Torinom. No, ob obali oziroma ob nabrežju vidimo palačo Jades in pa palačo Carciotti s kupolo s francoskim orlom na vhodu v Veliki kanal. Potem je ob morju še grška pravoslavna cerkev svetega Nikolaja, torej svetega Miklavža. Iz zadnje strani vidimo gledališče Verdi, namreč Verdi je skladal tudi v Trstu, nekaj časa tudi v Trstu deloval, Veliki trg z morske strani, no na drugi strani pomola svetega Karla je pa žalostni pomol oziroma sanitetni pomol, torej od tukaj je v tujino odhajalo slovensko migrantstvo, med drugim tudi Aleksandrijke, torej primorke, ki so šle za dojilje bogatim družinam v Egipt, da bi na ta način rešile kmetije. No, zraven je pa še stavba nekdanje ribarnice in pa avstrijske morske raziskovalne postaje v slogu.